Ponovno dobrodošli v Zoom intervju. Na eni strani me zdaj že verjetno poznajo, sploh v naši zaprti Facebook skupini Moja energija, moja celota, na drugi strani pa Maja Kenda, ki je rekla, bom skočila v vodo, verjetno ti je Maja to blizu, ker imaš morje blizu, ne tudi. Ampak res, res. Ja, si tudi ti ena izmed tistih, ki ima rada te rituale, tudi po zimi, namakanja v vodi, globokega dihanja? Ne, ne, ne. Zato, ker sem spoznala, da je to moje telo malo preekstrem. In ja, zelo rada sem posegala po ekstremih v življenju, ampak zdaj si rečem ne. Upravim hladen tuš oziroma topu hladen tuš, knajpanje. Ampak, ne vem, nekako me ne vleče po zimi. Sem si pa rekla, če bo kdaj priložnost, ja, ampak zaenkrat, ne vem, ne čutim, no. Ja, zanimivo je, Po drugi kako... strani pa priznam, se bojim tudi tega, priznam. A tudi bojiš, zakaj pa se bojiš tega? Kaj Ne misliš, da bi vem. se ti lahko zgodilo, razen da te V zebe bistvu, fejst? tako kot drugi pričajo nič, Ja. ampak jaz, ko grem samo z stopali v ledeno reko, ne vem, mene blazno boli. Se pravi, strah bolečine, ne, bi mogoče lahko zaključili, neke vrste strah pred svojstveno bolečino, ki jo tudi voda porodi, ne. Verjetno. Maja, ti si sicer učiteljica joge, bi lahko rekli, mnogi te poznajo, kot učiteljico najverjetneje. Baje si tudi učiteljica integralnega dihanja in somatike. Wow, kje pa si se učila somatiko? To me res zanima. Pri Blažu Bertoncu, tam, kjer sem se Aha. učila jogo, ja. Ja, se ni Imeti. dosti učitelj v bistvu v Sloveniji glede somatike. Blaža poznam, pa mi njegov način dela ustreza. Sem zdaj v procesu, eno leto smo zaključili, zdaj drugo leto nekako štukamo, ker so zdaj te ukrepi bi mogli že z junijem končati, sem se doma zapeljala. No, in to me zanima, to sem te v bistvu med drugim tudi zato vprašala, ker verjetno se joga in somatika lahko zanimivo dopolnjujeta, bi rekla, ne? Kako pa ti to doživljaš? Ker somatika so res ti mikrogibi, ne? Zelo čuječa mora biti zavest, mogoče še bolj kot pri jogi, ker je naš um navajen vseeno zasledovati neke asane, najverjetneje, ne? Tukaj pa v bistvu moraš res koncentrirano začutiti vsak mišični sloj, vsako mišično vlakno na nek način, ne? Kolikor jaz poznam somatiko. Ja, somatika, pri somatiki izvajamo res zelo, zelo počasi, če primerjamo, če zdaj bom primerjala z jogo, čeprav lahko rečemo, da lahko učitelji tudi izbiramo somatski način izvajanja joge oziroma lahko učimo jogo na somatski način, to pomeni, da res vodimo ljudi v to, da se zaznavajo, čutijo. Sam je drugače pri somatiki, ne usmerjaš človeka, da more nekaj, v bistvu ga sprašuješ. Pri jogi pa ga bolj vodiš, naredi to, kaj tam čutiš, oziroma kaj čutiš zdaj v lopatici. Pri somatiki pa ne izvajamo potem tako vprašanje, no? Tako da je pristop malenkost drugačen, ampak ja, somatika meni osebno res mi odprlo nov pogled na zaznavanje telesa, ker pri izvajanju zelo počasnih gibov in biti prisoten s telesom tukaj in zdaj v teh mikrogibih, se res odpre en novi svet zaznavanja telesa, ki ga ob jogi, če izvajamo malo hitreje in je težko zelo počasi delati jogo, ker tudi kot učiteljica težko vodim tako počasi jogo, ker je tudi nezanimiva za ljudi. Pri somatiki se lahko to dovolimo, ker je tak način vadbe in se lahko zgodi veliko aha momentov in veliko enih stvari, ki so mogoče zatakni v našem telesu, tako čustva, misli, kakorkoli se potem to pride na dan. No, ravno to bi mogoče se te tudi poglobljeno rada vprašala. V bistvu, zelo opazna je v resnici, ko se začnemo ljudje poglabljati vase in v katerokoli tehniko, ki nas vrača nazaj k sebi ali pa k naravi, ne. Enako opazi se mi zdi človek, da gre tudi za globoko povezavo med jogo in globinsko psihoterapijo ali pa psihologijo človeka, ne. Čeprav tega dvojega ne moremo enačiti, je v nekakšni medsebojni korelaciji. Recimo, tudi Šulc je ugotovil, da imata višja stopnja avtogenega treninga in raja joga veliko skupnega, ne, kot zanimivost mogoče. Se ti nujno zdi, a veš, da neke vrste avtogeni trening postane joga? Se ti to zdi pomembno? Da joga ni več samo neki sklop telesnih gibov, oblikovanja telesa ali pa sproščanja preko telesnih vaj?
Na zahodu poznamo jogo, se verjetno te stvari ti že veliko veš, ampak se usmerjava k pač tvojim gledalcem. Veliko doživljamo na zahodnem svetu jogo kot izvajanje pač asan, velik poudarek je na tem, kako nek položaj izgleda, pa da bomo dosegli nek lep položaj, kar pa v resnici, če gledamo tradicijo, to joga sama ni. Gre se za način življenja, celosten pristop in in dejansko joga je, kaj mi, kako se hranimo, kako razmišljamo, kako čustvujemo, kakšne, kaj vse skozi življenje dneve počnemo. In en delček tega je potem tudi, ker je zelo pomembno sploh pri sodobnemu človeku, da se giba, ker veliko je sedečega dela, veliko je statičnosti in telo je ustvarjeno za gibanje in je zato v bistvu joga zelo, zelo dobrodošla kot hatha joga. Vse ostalo pa je stvar, kako se želi posameznik oglobiti. Jaz recimo kot učiteljica lahko določene stvari usmerjam, sam, če gledam tako na splošno, je večji del ljudi izbere jogo kot pač razgibavanje, telesno razgibavanje, ampak vsak ima priložnost, če ga pokliče to, najde pot, najde način, ali pri meni, pri komu drugemu, da se začne potem globje spraševati. Ja, ker me zanima ti kot učiteljica joge, ne? Seveda si predstavljam, da ene stvari vedno znova ponavljaš, a ne? Ne vem, imaš prvo stopno joge ali kakorkoli, ne? Ponavadi je joga na neke stopne razdeljena in to so večno ponavljajoči se cikli, ki bi lahko postali tudi monotoni ali dolgočasni. Velikokrat pa jih tisti, ki je sprejemnik, celo ne razume, ne? Mogoče potem na višjih stopnah. Ali imaš občutek, da recimo vsaj pri tebi, a ne, ko imaš pač svoje tečajnike, res upijajo, razumejo, poglobijo, a ne? Ali se ti zdi, da ti včasih mogoče tudi mogoče malo na en svoj način boli, da mogoče začnemo tudi jogo lahko poučevati zelo tehnično, monotono, enolično? Ok, glede na to, da sem jaz oseba, ki enoličnosti ravno pač jo ne poznam v mojem življenju, ker je skozi neko dodajanje, spreminjanje, oduzemanje, tudi taka varba pri meni je, da je skozi nekaj drugačno, nekaj novo, so določene stvari, ki jih zelo poudarjam, to je ta prisotnost, da je človek s telesom, velik poudarek dam na dihanju, drugače sami položaje asane, pa jih zelo spreminjam, ker sem pač jaz sem taka pristašica tega, da z spreminjanjem se lahko mi z različnih zornih kotov spoznavamo. Ja, zato pač nisem glih, no, pristašica tega, da bomo drsali ene in iste položaje, veliko variacij. Zame je v bistvu vsakič, ko se lotim pisati prakso joge, mi je zelo zanimivo, zato ker nikoli ne vem, kaj bo prišlo, ker vedno se dovolim, da pride na vdih, pride kakšen nov gib, ki morda ga sama nikoli nisem izvedla in mi pride na misel in potem grem probati in se rečem, wow, in ta svet se, v bistvu, ta prostor je tako poven, da se po mojo nikoli ne bo končal, no. Zadvisno, koliko se pa našo Majo tudi malo prekinilo. Smo znotraj sebe, po mojem učitelju, ustvarjalni, no, in mene ta Maja, nekaj te prekinja, veš? Ja, ja, sem tukaj. Ja. Dejva to še enkrat ponoviti, malo je prekinilo. Aha. Ja. Čakaj, veš kaj, Ja? Ok. Zadnje dva ali pa tri stavke te nismo ujeli, po mojem. Ok, veš kaj, jaz bom samo tlele nekaj naredila na hitro, ne bom dosti zmotla, tako bom dala na moti. Evo, tako. Pravim, da zame je to ta priložnost, spoznavanje različnih možnosti gibanja, je zame tako zelo, me vleče v to ustvarjalno, zato mi je poučevanje zame osebno zanimivo in to zanimivo želim predati drugim, ker tle se možnosti ne končajo. In tako je pol v bistvu moja joga, no, da se ne stvari ponavljajo. Pa imaš kdaj občutek? Poprosti, imaš kdaj občutek, da si kot učiteljica nerazumljena, da prideš, a veš, do nekega nivoja, ki drugim slušateljem predstavlja neko barijero, neko ne morejo dojeti ali pa razumeti globine tistega, kar sporočaš? Ja, sem s tem. Aha, ja. To zanemariš. Ne, ne da
zanemarim, ampak sem nekako to sprejela, da to tako je. Ko sem spoznala pač skozi življenje, da smo si zelo različni in glede na to, da se zavedam, kakšno publiko tudi jaz privabljam, v bistvu kakšne vodeče privabljam, je to pač tak, ne vem, kako bi se izrazila, poprečen človek, ki od nima nobenih pričakovanj, no, da bi kdorkoli. Sem pa vesela, ko nekdo pokaže zanimanje. Ampak drugače ne, se ne ukvarjam s tem, morajo ki bolj globoko manj razumeti in me spraševati, in da jaz nisem razumljena, ker dejansko tudi jaz učim na ta način, da probam približati čist poprečnemu sodobnemu človeku. Na čist preprost, čist preprost način. Si izbrala ta način v bistvu učenja. Ti je zelo pomembno, da vsak dom pride joga. Ja, zato ker mi pomeni, da se dotakne čim več ljudi. Jaz nisem to planirala, jaz skozi učenje sem potem videla, kakšne ljudi privabljam in zato tudi moja praksa je tako, da je primerna za vsakega, za človeka, ki mogoče 8 do 10 ur sedi, tako da ne delamo nekih hudih stvari. No. Meni je bolj to, da pomembno je to, da človek je čim bolj sabo, ko dela prakso. In da je verjetno joga življenjska, ne? Sem prilagojena, ne? Sej, veš, napačno sedimo, ne gibamo, zakrčeni smo, ne? In od ljudi pričakovati kar naenkrat, da vse skupaj postane mogoče eno veliko trpljenje, zahodnjaka to rado odbije trpljenje, ne? Zahodnjak zelo rad gre po liniji manjšega odpora, to opažaš? Ja, opažam, ja. In zaradi tega sem, ker sama pri sebi vidim, da naredim spremembo, rabim imeti varen prostor, moram biti na nek način slišana, spoštovana in v bistvu največ se mi zdi, da dam ljudem ta prostor. Se jaz učim jogam, včeraj sem razmišljala, da ne vem, koliko let bom še učila prav kot jogo, ampak meni so stvari za bolj pomembne. Tako da... Ja, se te vidim, ne, kdaj daš recepte za naravno kozmetiko, se pravi, pri jogi je pomembno, kaj ješ, koliko ješ, na kakšen način ješ, kaj daješ na svoj obraz, v svoje telo, kako razmišljaš, kako se verjetno soočaš sam s sabo in življenjem, kako rešuješ probleme oziroma, da je temu reči, izzive. Verjetno vse to joga je način življenja, je slog življenja, je odnos do sebe in do sveta, ne? To je. Zdaj je razlika, veš, ko imamo mi prakso joge, je tam učenje nekih gibov, dihanja, pač raznih nekih telesnih tehnik. In to je to, ko učim jogo. Potem je pa tisti drugi del, ko se jaz lahko izražam sebe, ko delim vse ostalo, kar joga je, pa potem recimo na kakšnih delavnicah ali pa mojih zapisi, ki jih delim, ni pa toliko govora o tem pri sami recimo praksi joge, ne. Tako da, če lahko to ločim, ne, nekaj, kar je samo, kar učim tam, po mojem se bolj odpiram tukaj celostno, kar joga je izven prostora, kjer vadimo, dobro, zdaj online, ampak drugače izven centra. No, pa kaj, če smem jaz svojo izkušnjo povedati, ki sicer že sega nekih 11 let nazaj, ampak takrat sem se tudi jaz začela bolj poglobljeno preko joge samo spoznavati, brez da bi to morda vedela vnaprej, to se pa zgodilo potem spontano kot proces. Ampak spomnim se, ko sem se začela ukvarjati z jogo, imela sem pa res vrhunsko učiteljico, se pravi, ona je to res živela, zato vrhunsko, ne tehnično izpopolnjeno. In ugotovila sem, da skozi jogo se mi spreminja apetit, se mi spreminja pogled na življenje, ne? Se mi zdi, da skoraj da mogoče ni možno, da, a veš, da bi samo telo posnemalo gibe učitelja, ne? In nesočasno trkalo ob samega sebe. Ali imaš občutek, da res določeni ljudje to lahko spontano zaobidejo? Zaobidejo, še povej mi točno, kaj zaobidejo? Se pravi, da zaobidejo ta svoj psihološki spekter, ne? Ob katerega te joga pripelje tudi preko fizičnih, telesnih omejitev in bolečin, a ne? Eno z drugim je povezano, samo gre se, koliko smo mi zavestni tega in bolj, ko se prebujemo, bolj to spoznavamo in to je, vse se to pol nekako dogaja spontano, se te stvari, se prebujamo in
In ja, eno z drugim je povezano, ne moramo ločiti. Ja, ker jaz sem opazila, da ljudje, ki sicer včasih zelo poglobljeno izvajajo jogo, ne mislim samo učitelje, ampak prakticirajo jogo, ne segajo pa k podzavesti, a ne, še vedno doživljajo nevroze, a ne. Si to kdaj videla v kakšni korelaciji skozi izkušnje, no? Ja, nasploh življenje kot osebne izkušnje in kot recimo v tej vlogi učiteljice, sem spoznala, da nekdo, če prakticira recimo telesno hatha jogo, še ne pomeni, da notranje je razvil pač ta proces joge, da živi to, to sploh nima veze. Lahko nekdo sploh nikoli ni naredil nobene asane, pa živi bolj povezan sam s seboj, bolj povezan z naravo in tako da ni to eno z drugim. No. Se pravi, poti pri jogi so različne, to smo hotele zdaj verjetno med vrsticami omenjati, cilj pa je baje en sam. Kakšen cilj imaš ti pred očmi, kot nekdo, ki jogo živi, ne samo uči? Lepo vprašanje. Moj osebni cilj je, da se toliko spoznam, da vem, v katerih situacijah reči ja, da vem, v katerih situacijah reči ne, da vem, katera hrana je pravšnja zame, kater nek ritem življenja je pravšnji zame. Pomembno mi je, da znotraj sebe zaznavam, kar se potem skozi leta je začelo dogajati, da kar sem recimo morda veliko krat tudi pri jogi slišala, odpri srce in živi dejansko posrčnost. Vidim, da skozi na takim načinom življenja to postaja, da zaznavam to v srcu in to mi je pomembno. Pa nek notranji mir, pa zadovoljstvo, jaz mislim, to neke osnove, ampak gre se za, to so take, verjetno sama in tak veš, nijanse, ki jih skozi samo raziskovanje z različnimi pristopi potem znotraj sebe doživljamo, lahko govorim zase doživljamo. Nisem se dala v to vlogo, da se želim v tem življenju razsvetliti, ne vem, kaj dosež, nočem si dajati nekaj, kaj vse bo, pač živim bolj s tem, da se zavedam, koliko je pomemben korak za korakom, da ustrajam pri določenih praksah, stvareh, ki vidim, da me vodijo v to, kar sem prej omenila in to je to. Kam bo to pripeljalo? Ne vem in konc koncev se niti s tem ne ukvarjam. Vidim pa spremembo in to mi je dovoljno. In vem tudi, da čez 10 let bo še večja sprememba in tako se verjetno nadaljuje. Ko sem se malo, ko bi rekla, pripravljala na ta intervju, tako jaz se to bolj v mislih, ne mislim kako drugače, me je prešinila ena misel, pa mi ti povej, če se strinjaš lahko z njo, ne vem, ne? Prešinilo me je, da biti v Bogu je enako joga. Kaj misliš o tem? Biti v Bogu je enako joga. Bog je joga. Joga je Bog. Ja, zdaj tudi to z besedo, meni je zelo zanimivo, da pri sebi se sprašujem, ne, kaj mi neka beseda joga da, pa kaj mi da neka beseda, nek Bog, v bistvu meni želi imeti res onkraj teh besed, zakaj, ker recimo tudi joga, ok, vse tradicionalno govori to pa to pa to počni, ampak gre se, če bi zdaj, ko sam poslušala to besedo joga in Bog, bi rekla ja, zato ker če živiš po teh principi, ti prideš v stik z Bogom, prideš v stik sam s seboj. Ja, bi pa tle dodala, da ni samo povezana, zdaj samo joga in Bog, to bi rada povedala, da ni zdaj samo, če mi prakticiramo in živimo po teh principih joge, da bomo prišli v bistvu stik z božanskim. Lahko tudi na kakšen drugačen način in tle meni pomembno zame in tudi ljudem drugim, ko jim predajam, da dejmo ne slediti samo nečemu in da nas bo tisto pripeljalo, ampak dejmo bolj se usmeriti vase, raziskovati, ja, mogoče joga, morda kaj drugega, ampak dejmo pa, da je ta cilj isti, da nas bo to pripeljalo do Boga. Znanstveniki se besedi Bog skrbno izogibajo, ne? Zato, ker se Boga ne da primerjati ničemer, pa tudi z razumom, znanjem se ga ne da dotakniti. Ne? Kako pa ti, Maja, doživljaš Boga kot ženska, ki raziskuje življenje? Si napisala, da si tudi raziskovalka življenja, se pravi, mimo Boga ne gre, ne?
Kaj je Da, zdaj? mimo Boga ne gre. Jaz osebno se ne, se ne naslanjam, oziroma da ne sama pri sebi, ko se spoznavam, raziskujem, se ne obračam na prav, da bi rekla Boga. Kaj pa je Upam, da sploh bo Bog? Kaj je prav sploh tvoje razumljeno, početje? ampak. Mislim, ali je to univerzum? A si ti Bog? A je Bog znotraj tebe, zunaj tebe? Je vse nekaj, kar je vse prežemajoče se? To me zanima. Jaz verjamem, da se je vse skupaj ustvarilo, kar lahko tudi mi vidimo in ne vidimo, z nekim višjim namenom. Jaz ta namen raziskujem, jaz nimam odgovorov, in jih sproti spoznavam. Tako da verjamem v neko višjo silo, ki me vodi, zato ker spet lahko se izhajam samo iz svoje življenjske izkušnje, vidim, bolj zaupam tej višji sili, nočem jo pa definirati zdaj to, da je to Bog, jaz jo bolj zaznavam kot nek prostor, neko mogočnost, jo ne vidim v obliki pač kakršnikoli, kot neko gmoto, neko silo, nek magnet jo bolj zaznavam, vem, da je, in vem bolj ko sem v stiku s sabo, bolj prihajam do občutenja tega magneta in bolj ko zaupam, da ta višja sila me vodi, da sem v vsak čas na pravem mestu, s pravimi ljudmi, v pravem času, bolj ko se to skupaj temu procesu zaupam, bolj zaznavam. Meni zaenkrat še težko gre iz grla beseda Bog. Zato je jemljem kot božanstvo, ker mogoče zato tudi, ker je nekaj, če je res, kot smo mi poimenovali Bog, jaz pravim, da je to nekaj zelo, zelo, zelo posebnega, zelo močnega, zelo srčnega, zelo nekaj, kar še sama točno ne vem, ker nisem tam, ker so tiste iskrice, ki sem jih začutila. Zato zelo rezervirano govorim o tem, zato ker bolj, ko bom spoznala, bom lahko to spontano govorila. Zdaj, zaenkrat lahko povem, da čutim, da je nekaj višje, kar me tudi vodi, ker se velikokrat nasmejem temu, ker vidim, da mi nosi pravšnje ljudi, pravšnje situacije. In potem s tem nasmehom sem pač nek notranji nasmeh, sem bližje Bogu ali stvarniku ali te višji energiji. Upam, da nisem preveč zabluzila. Ne, ne. Veliko ljudi sicer išče Boga, jaz sem pa namenoma to besedo uporabila, zato ker opažam v slovenskem prostoru, da imamo veliko podzavestne agresije do te besede, najverjetneje zaradi krščanstva in tako naprej. In Boga zelo determinirano doživljamo, ne? Čeprav je to lahko samo skupen izraz, moj oče mi je enkrat rekel, Bog pomeni ne vem, kaj to je, ne? Ampak morda je zato ravno vse, kar je, ne? Ampak skratka, veliko ljudi recimo išče Boga, dajva temu tako reči, jogo, višje dimenzije iz strahu. Si to že opazila, iz nemoči, ker ne more uresničiti tistega, kar si želijo, kar hočejo. Se pravi, hrepenijo po nečem, kar ne znajo spraviti v svoje življenje. Lahko je to radost, lahko je to mir, lahko je to notranja moč in se začnejo obračati na to, ne, lahko na tehnike ali pa na te višje dimenzije. Ne. Zakaj, Maja, si se pa ti obrnila v vsej svoji iskrenosti v nekem trenutku vase in se napotila v svet joge? Kaj je bil tvoj motiv, motivacija notranja? Ko gremo nazaj v Ja. moje življenje. Meni, kar se je v življenju dogajalo, je bilo zelo, zelo na neki, ko bi temu rekla, če grem nazaj, se je kar zgodilo, ampak z namenom se je zgodilo. Jaz se nisem odločila, ok, zdaj bom pa jaz, vem, kaj bom počela v življenju, jaz bom šla delati tečaj za učiteljico joge in jaz bom zdaj to počela. Meni je to bolj nek osebni notranji proces, kjer zaradi raznih ekstremov v življenju, raznih izrabljanj sebe, sem počasi, počasi dojemala, da pa v življenju me pa res nekaj morda veseli, da morda obstajajo deli mene, ki so neraziskani, pa si jih želim raziskovati. In tako je prišlo spontano znotraj mene en velik močen, jasen glas,
da jaz pa bom nekaj v življenju počela, kar vem, da bo to zame. Jaz sem to zelo, zelo, zelo močno imela. Sicer je prišlo to, ne vem, ne moramo reči, kmalu pozno, nisem vedela točno, kaj bi jaz študirala, kaj bi bila dolgo let, nisem sem vedela, kaj to sploh jaz sem, pa kaj bi počela. No, hvala Bogu, se je ta glas pojavil in sem, spet so razne okoliščine pripeljalo do tega, da sem dobila odgovor, ja, jaz si pa želim učiti. In ko sem na nek spet spontan način od neke osebe, sem delala v eni trgovini in ta oseba je prišla v trgovino in trgovinca je bila majhna, tako ekološka, če smem deliti malo več to ali no, bo predolgo. Kar povej nam. V tej trgovinci, ki je bila mičkena, sem jaz imela s temi strankami tako zelo pač intimne potem že pogovore. In en gospod je prihajal vsak dan na smuti, pa sva klepetala in se rekla, da sem tudi maserka. In je rekel, če bi, me vprašal, če bi ga jaz masirala. Pa sem rekla, ja, pa sem se zmenila. In na tej masaži se on potem meni odprl, mi je povedal, kako živi stresno in bla, bla, bla. In potem sem jaz mu predlagala, oziroma je želel še masažo in sem mu predlagala, kaj če bi pa naslednjič, ko imava masažo, naredila tudi eno dihalno vajo. In potem sem mu jaz to, sem ga vodila in po tej masaži on rekel, da se počuti končno malo sproščeno. In potem meni moji možgančki, tak, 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 so se stvari sestavile in jaz sem rekla, ok, kaj pa, če bi ti se odločil, pa morda bi si dovolil, da te jaz vodim, bi delala take dihalne vaje, bi malo delala s telesom in je bil on za in potem sva se midva zmenila, najela sem pač nekje pri nekom mojem prostor in sem imela jaz prvo, jaz nisem bila še učiteljca joge, prvo uro in jaz po te uri sem rekla, da se želim učiti, to je to. In potem se je tako zgodilo, da sem jaz rekla, želim biti učiteljca joge in potem se je meni svet spremenil, ker sem zelo hitro pustila in to službo in sem se začela družiti z dihom, to, kar zdaj pač počnem, center diha in tako se je meni začelo življenje spreminjati, ko sem dejansko spoznala, kaj si želim početi v življenju. Se pravi, če te prav razumem, med vrsticami si si želela pomagati drugim, a se zdaj strinjaš tudi med drugim, pomagati sebi, ne, pa verjetno izvor te želje, ali kako? Ja, iskreno povedano, jaz preko svojega dela ja, postajam oziroma vstopam globje vase. Rada uporabim to besedo, da se zdravi. Mene, moje delo me zdravi. Zdaj, kaj moram biti ozdravljena, pač mišljeno je bolj to, kot da se preko dela, jaz sama sebe opominjam, kako živeti. In vse to, kar razlagam drugim, jaz govorim sebi. In delo mi omogoča, da živim v nekem varnem prostoru, da počnem v svojem ritmu stvari, kar mi ful pomeni, da nisem toliko vpeta v sistem, vse to mi pač mojem delu omogoča, da potem globje razumem sebe, zakaj sem stvari v življenju počela in potem lahko vse to takoj vnašam pri svojem delu z pač ljudmi. Ja. Ja. Ker je bil tudi recimo, bi še dokončala, povej. Ne, intuitivno, a veš, imam je za tebe občutek, da imaš vse ta zelo močna viharna čustva, ne, da si zelo taka intenzivna ženska, ki intenzivno čustvuje, pa me zanima, si opazila pri jogi, tudi tukaj je kakšno spremembo, da se pravi, če sem reden praktikant joge, se nekaj začne dogajati z mojimi emocijami, ne, ki pa so tudi seveda povezane z vrsto dihanja oziroma z načinom dihanja. Kaj si pa tle opazila, tako v praksi, iskreno? Ja, definitivno. Vse, kar smo mi v življenju doživeli, se shrani v našem telesu, tudi v naših mišicah. In ko mi izvajamo, zdaj odvisno, ponavadi prakse joge so različne in različni položaji različne stvari odpirajo, če lahko temu rečem, predkloni, zakloni. Ampak ponavadi naredim tako prakso, kjer gremo v vse te položaje. In ja, vse, kar je zaklenjeno znotraj nas, kar smo potlačili, kar se je stisnilo, kar se je v telesu ustvaril krč, joga ustvari prostor oziroma z
z gibanjem, mi tisto, kar je zategnjeno, če gledamo samo mišica, ne, če je zategnjena, potem kot nek krč in z gibanjem mi to sproščamo. In ne samo na fizični ravni, ampak na vseh ravneh. In definitivno joga poleg dela s telesom osvobaja tudi čustva, oziroma tisto, kar smo potlačili skozi življenje, odpira. Prihajajo stvari na površje. Zdaj, potem je pa naslednji korak, ko se s temi stvarmi, ko pridejo na površje, znamo soočati in tudi tukaj lahko bolj pomaga praksa joge in dihalne tehnike in se ostalo. A verjameš, da se nam v telesu preko raznih vozličev, a ne, blokad in tako naprej, pravzaprav tudi kaže slika našega podzavestnega življenja? Se pravi, a veš, vsega tistega, kar smo akumulirali globoko v sebi in da v bistvu že preko drže ali pa kako nekdo sedi ali pa kako nekdo ostaja, kje ga boli, a ne, pravzaprav lahko, če si pozoren opazovalec, že definiraš njegovo podzavestno ozadje. Si to zelo lahko. Ja, zelo. Zelo lahko se razbere preko mimike, preko drže, preko dihanja. Dihanje sploh gre še eno stopnjo više v smislu oziroma globje kot samo telo. Lahko preko vzorca dihanja prepoznamo, v kakšnem čustvenem stanju je oziroma psihofizičnem stanju je oseba. Ja, zelo se vidi. Je pa res, da jaz vedno si dovolim ne takoj po telesu nekaj sklepati, ker tudi sama pri sebi vidim, da glede na to, da sem jaz moje telo, če gledam moje telo, je zelo odprto. Ne? Jaz se recimo pri gibanju lahko zelo odpiram. Po drugi strani sem pa pri sebi videla skozi življenje veliko zaprtost. Tako da je treba potem vsa... Ne dovolim si, ko delam z osebo, da samo po telesni drži sklepam, kaj je recimo se vse z osebo recimo dogaja. Kje pa imamo je pa zdaj... definitivno povezano. Ja. Kje pa imamo zdaj največ recimo Slovencev ali pa Slovenk težave, bi rekla, na tej fizični ravni? Kje res opažaš, a veš, da so neki epicentri, da so že kar mogoče kolektivni? Se pravi, da smo umeljeni telesa. Steber se maje. Steber našega telesa je hrbtenica. In vse, kar je povezano vzdolž hrbtenice, ali je to vratni del hrbtenice, zaradi veliko stresa, zdaj vemo, sploh zadnjo leto, veliko ukrepov, vse, kar se dogaja pač v sistemu, dodatno bremeni, se pravi, ljudje živijo z bremeni na ramenih, ni slučaj, da se rečejo spusti bremena iz ramen, zaradi same drže recimo sploh veliko sedečega dela je v današnjem času, tako da potem ramenski del, srce se, ta del se stisne, zapre, križ je pri velikih ljudi ima težave s križem, skolki, ker je veliko sedečega dela, več stresa pa ko je, več tesnobe ko je, bolj se ljudje zapirajo in potem dobesedno ljudje to čutijo kot nek krč v telesu. Veliko krat slišim besede, počutim se zategnjena, zaprta, čutim se skrčena. No, to so tako zelo pogoste besede, ki jih slišim. Tvoja najtežja preizkušnja v življenju, ki jo recimo joga ali pa celo dihanje nista mogli rešiti, pa je? Ali joga in dihanje res rešita vse? Pomaga, definitivno pomaga. Način življenja je tukaj, ne. Ni zdaj samo eno drugo. Jaz pravim, od jutra do večera vse, kar počnemo, se sešteva. Tako da vse pripomore. Še enkrat so mi bile všeč tiste prve besede, če mi ponoviš, da bom lažje odgovorila. Ja, da tvoja najtežja preizkušnja v življenju, ki je joga ali celo dihanje, nista mogla rešiti. Da si imela občutek, tudi če vse to vem in znam, tle sem se pa namakala noter, recimo. Ni šlo. Jaz sem imela zelo težke izkušnje, če gledam sebe nazaj. Tudi zdaj jih imam, ampak zdaj jih lažje z njimi se soočam, ker se že bolje poznam, pa poznam te tehnike. Težje izkušnje so mi bile v življenju nazaj, ko še nisem poznala teh stvari. Tako da lahko rečem, da so bile... Težko rečem, kaj je bilo težje, kjera izkušnje so bile najtežje, ker jih je bilo kar veliko. Leta nazaj nisem to vnašala, joga, dihalne prakse, tako da ne vem, kako bi bile tiste izkušnje, če bi to vnašala,
Danes pa, ker jih vnašam, mi je lažje, čeprav, če pomislim, prestajam zdaj težke preizkušnje, ampak mi je veliko lažje, zato, ker imam vse to znanje in ker ga lahko vnašam v svoj vsakdan. Kaj pa ti staviš svoja najglobja bolečina, recimo, povezana lahko s teboj, s tvojim življenjem ali pa svetom? Največja bolečina. Kaj te najbolj? Da se ta bolečina več vrača, ne? Ja, ja. Jaz bom rekla, da najbolj, bom povedala dve stvari. Ena bolečina mi je ta, da, ko, da je nekdo da je nekdo soden, da nekoga se sodi, pa se ga sploh ne pozna. To me veliko, krivica me zaboli. Ko se ne vejo stvari, pa se sodi, to me veliko zaboli. Drugače pa znotraj mene zaboli to, ker dejansko se zavedam, kako podlegam določenim prepričanjih vzorcih, ki me še vedno vodijo in ki še vedno se zalotim, da mi povzročijo neko bolečino. Se učim biti s to bolečino, jo na nek način ne soditi, sprejeti, samo čutim pa jo. Znotraj mene. Ne? To je recimo, če sem čisto iskrena, da veliko krat se težko postavim v osebnem življenju zase in tam, ko čutim nekoga, da se postavi nad mano, čutim velik krč v mojem telesu. In ja, to je me taka ena še velika preizkušnja, ki me še čaka. Da, a imaš občutek v sebi, kdaj da Maja, kaj sovraži na tem svetu ali pa tako v tvojih osebnih, individualnih izkušnjah z ljudmi? A kdaj čutiš, a veš, očesa, prav tisto neko mržnjo, gnus, sovraštvo neke vrste? Prva misel mi je prišla sovraštvo, ko bi Maja morda lahko tudi primla nož, pa zaštihale, ko pazim, kako se dela z živalmi. To me, blazno se me dotakne. Kako so lahko ljudje, gledam tam, ker je ta moja psica, pa gledam zdaj njo, kako so lahko ljudje do drugih bitij tako nesočutni. To me blazno prizadane. En tak globoka žalost jok pride iz mene, ki ga težko umirim. Katera žival pa bi bila ti, če bi lahko izbrala? Zelo pri srcu so mi delfini. Ja. Nežna bitja, ne? Ampak tudi inteligentna in znajo tudi kar močno obraniti, ne? Če je treba svoje življenje in življenje svojih najbližjih. Se bi poistovetila tako na ta način tudi z njimi? Ja. Ja, niso samo vesela in radostna bitja, ne, tako kot radi opevamo. Nisem se nikoli toliko poglobila v karakteristiko delfinov, samo mi tle noč so delfini. Pa drugače vse živali. Mene oči živali me dotakne. Ja, poznam to. Ali veš, da so na svetu ali sta na svetu dve vrsti ljudi? Živi, ki so že ljudje, in mrtvi, ki so šele moški in ženske. Kako bi to komentirala? Živi, ki so že ljudje. Ja, in mrtvi, ki so šele moški in ženske. Jaz bi to prevedla, da gre se za razumevanje v bistvu nekega principa znotraj nas ali zunaj nas in veliko krat se morda poistovečamo, da smo ženske, pa da smo moški, da smo ujeti potem v teh prepričanjih, kaj smo in si zaradi tega ne dovolimo morda izkušati neke globje izkušnje, zato ker se znamo na nek način ukalupiti, če povzamem na kratko. In če gremo izven tega kalupa, kar jaz, da povem tudi na glas, nisem iz tega kalupa, se
se po mojem odpre nek svet, kjer potem odpade, kar jaz zdaj spoznavam, to, kaj ne bi bil, pa kaj bi bilo dobro, da bi bil, te stvari odpadajo. In jih tako malo voham, začenjam vohati to, ampak še nisem tam. Izvrstno izhodišče, ravno zato sem te to vprašala, ker se mi tudi pomembno zdi, da če se zdaj že pogovarjava o jogi, a se ti zdi v smislu evolucije človeka nujno preoblikovati tudi spolne nagone? Se pravi, da bi lahko resnično postali vse zavest, ne? Kjer ni nobenega spola več. Ej, da mi imaš vprašanja. Ok, lahko ti povem moje razmišljanje. Samo meni je potem to, kar bi zdaj jaz govorila, filozofiranje. No, a pa kaj pa iz svojega osebnega izkustva, veš? Se ti zdi, da se tudi tvoja spolna energija preoblikuje tekom tega, ko živiš jogo, ko z njo vstajaš in hodi spat, praviš že dosti celostno, ne, poskušaš to dojemati, kaj je joga, način življenja praviš. In verjetno se tudi odnos do spolnosti, do spolne energije kot take spreminja. Poglobljeni jogisti pravijo, da pravzaprav temu skoraj da ne moremo ubežati, ne? Ja, zelo se spreminja, zelo. Ne gre se samo za spolno energijo, ampak gre se potem znotraj tega, se jaz tako doživljam, se potem spreminja tudi partnerski odnos oziroma v partnerskem odnosu se začenjajo stvari spreminjati, če smo v partnerskem odnosu oziroma bom govorila zase. Zato, ker če jaz tega nisem poznala skozi življenje, nisem bila v stiku s tem in zdaj postajam bolj, se neke moje potrebe začenjajo se zelo spreminjati. In te potrebe, ki se zelo spreminjajo, se lahko pridejo v kontradiktornost za nasprotno osebo ali pa se zlijajo z nasprotno osebo. Meni se ni še uspelo tako zliti z nasprotno osebo, glede, če govorimo zdaj spolnosti, če govorim pa sploh o spolni in te življenjski energiji, ne vem, na kaj si bolj naslavljala. Ali, ne vem, tudi na spolnost, ker del spolnih nagonov je del spolne, vitalne življenjske energije, to dvoje ne more biti izključujoče. In zdaj več, kot ti v bistvu želiš aktivirati življenjske energije, bolj opažaš, da se nekaj spreminja s temi nižjimi strastmi, nagoni. In to me pri tebi tudi zanima, recimo. O tem se mi zdi, da premalo govorimo, ne? Premalo govorimo in jaz sem krasen primer tega, v smislu, da sem zelo živela odrezana z mojo ženstvenostjo, z spolno energijo. Dejansko nisem bila vzgojena oziroma ni se pogovarjalo, kaj spolnost je, da naj bi se poslušala, da naj bi v spolnosti uživala. Pač te izkušnje nisem imela, jaz se skozi življenje nisem spraševala in potem enkrat sem pristala v partnerskem odnosu in sem prevzela to vlogo, da moram ustrežiti in da moram nekaj dati. Nisem pa razmišljala, da morda je tudi dovoljeno meni uživati, pa da lahko tudi izrazim neke svoje potrebe. To pomeni, da je šlo vse narobe. Zato, ker če ženska ne izraža svojih potreb, pa če se ne pozna, dejansko sam nekaj daje in sama sebe rani. Jaz sem se tako, jaz za sebe rečem, da sem bila neštetokrat posiljena, zato ker enostavno sem dovolila, da delam stvari, ki niso bile v skladu z mano in sem vsakič zabila nož si v srce, potem pa na neki točki sem si rekla, da je pa dost, Maja, da je pa to več ne gre in sem sklenila pri sebi, da enostavno ne bom več pristajala na samo nekaj, da bo, ampak želim, da jaz enostavno čutim. Zdaj, čutim, da sem slišana, da sem spoštovana, pa da se to prepleta. Jaz verjamem, da je to možno, sicer nimam nekih veliko življenjskih izkušenj na to temo, znotraj sebe pa globoko čutim, da je to edino prav, da na manj več ne pristanem. Pa to pomeni tudi, če ne bom v spolnosti, ne vem, še 10 let, me se to ne dotakne, ampak ko bo, sem si obljubila, da bo takrat
da bom šla popolnoma to, kar sem jaz, da se ne bo več... Ja, da bo šla polno, zavestno, čuječe, ja, v imenu samo ljubezni v prvi vrsti, ne, v ta odnos. Tako. Se ti zdi, da moramo ženske malo dvigant merila, ko se gre za odnose, se pravi, da dojamemo koncept samoljubezni, samospoštovanja, da nehamo biti tudi tako imenovane spolne služne, služne nasprotnemu spolu, ne? Potem smo pa seveda jezne, najverjetneje predvsem nase, ker to dovoljujemo, ker to sploh počnemo, ker pademo v to igrico polaščanja. Ne? Zelo ja, zelo ja. Definitivno, da ženska... Večina, no, delam veliko z ženskami, smo zrasle z nizkimi merili, zelo z nizkimi. Oziroma v tem, da saj, jaz sem taka in take ljudi verjetno privabljam, tudi moje življenje, take ženske, ki mislijo, da morajo nekaj ustrešiti. Uh-huh. In po eni strani je to zelo grozno, zato ker to, kako si lahko rane na tem področju naredimo same sebi, na nezavedni ravni, kar zahteva potem kar veliko, bi reklo, neko zdravljenje, no, da se potem to vse prečisti, vse te rane, vsakič, ko smo daleko, ko nam ni bilo na ta način. Ampak zdaj, ko recimo že toliko veš, če ne drugega vsaj slutiš, čutiš, preberaš o tem, brskaš po sebi in seveda prihajaš nedvomno do nekih uvidov, ne, spoznam, nove sinaptične povezave se tvorijo. Kako pa zdaj ti zaznavaš svojo lastno spolno energijo? Se ti zdi, da jo je po jogi več, smo po domače povedani bolj potrebni, manj potrebni ali manj potrebujemo neko drugo bitje, sobitje za ta ples v dvojini? Kaj ti zaznavaš recimo? Če govori, omenila si potrebno. Ne? Zdaj, vse je odvisno, kakšno spet, zdaj govorijo o hata jogi, je tako? Uh-huh. Sama vadba, ja. No, in zdaj odvisno spet, kakšna je, kakšne vaje bojo, kakšne tehnike bojo. Jaz sama učim bolj nežno varianto, uh-huh. Tako da po tej jogi, človek, jaz in to, kar pač pričajo drugi, pridejo bolj v tak stik s seboj, da ne toliko potrebuje potem druge polovice. To ne pomeni, da jo nimamo in da ne nimamo nekega odnosa, ampak da ženske reče veliko, pa da se napolnejo. Da tisto, ko so mislili, da potrebujejo to, pa to, pa to, spuhti in postane to, da so one bolj polne, bolj cele. In ko smo bolj polne, bolj cele, manj rabimo, oziroma bomo še bolj zbirčne, kaj bomo potem sprejele. Uh-huh. Nekoč smo tudi, ja, vprosti, če smem reči, nekoč so tudi Betovna vprašali, zakaj se ne poroči, ne? On je mogoče en primer moškega, tudi med drugim, ki je dvigoval to kundalini energijo, a ne, kot umetniška duša, in je dejal, kako bi lahko ustvarjal glasbo, če bi svoje moči uporabljal in porabljal v zakonskem življenju. Kaj pa ti misliš, nam ogromno vitalne življenjske energije dejansko teka v dvojini? Odvisno, kakšen odnos imaš. Vse je odvisno od odnosa. Lahko ja, lahko ne. Uh-huh. Pa srečuješ v praksi odnose, kjer lahko rečeš, poglejti to, ta dva se res oplajata, dvigujeta, podpirata, skupaj dihata, se razumeta, veš, to, ne? Kakšne imamo zdaj mi odnose, mi tle, zemljani, povprečni ljudje? Ja, to, kar je sledilo pol, ja, vprašanje na zadnje, ja, zelo malo, oziroma odnosi so itak največji izziv. Lahko govorim zdaj zase, meni je odnos največji izziv, zato ker pridejo vse stvari na dan in zdaj spet, kako bomo uspeli z vsem tem handlati na nek način. In pridejo rane, pridejo strahovi in dva morata biti res zelo, zelo se slišati, si dati prostor, ne vstopati v ta prostor drugega. Ja, to je cela umetnost. To je umetnost. Odnos je umetnost in jaz se te umetnosti še učim.
Ja, se, če nimamo dobrega odnosa sami do sebe, je verjetno težko se potem imeti neko kvaliteto, a ne v dvojini. Verjamem, da so taki odnosi, zelo redki so, ampak to so zelo na nek način zrele osebe. No. Po mojem, niti nimajo več toliko interes, da je ta nek cilj imeti partnerski odnos, ampak da dejansko želita ali sobivati, ali tudi ne sobivati, biti v nekem stiku, ker se to dopolnjuje oziroma ker mogoče bogotita in drugega, ne pa toliko zdaj, da to nek partner, da morate iti nekam skupaj, da morate doživeti skupaj, da te stvari potem odpadejo, da vsak na svoj način služi svetu, sebi in da je to na prvem mestu. No. Meni je to na prvem mestu postavo. Se pravi, pride do neke točke, kjer iz čiste radosti z nekom sokreiraš, ne? Si del sokreiranja. Ne? Ni pa več toliko te potrebe, rabim te, ne? Napolni me, daj mi pozornost, ne? Pohvali me. Se ti zdi, da lahko pride človek dejansko, če veliko prakticira tudi dihalne vaje, ne? Ki nas seveda peljejo do celične ravni, da se tam prečistimo in pridemo do tega aha momenta, ne? Ko dojameš, da si lahko tudi samo zadostan, ampak ne mislim zdaj za žensko na en tak emancipiran način, ne, ko da nikogar ne potrebuje, ampak da dejansko čutiš, da vse izhaja iz tebe in da si vse ti sam v resnici. Ja, vse to vodi, vse prakse vodijo, vse v ta način življenja, celosten način življenja vodi do tam. Je pa res, da se veš, vse se zgodi v pravem času, ko je dovolj zrelo in lahko bo ena oseba prakticirala zelo strogo vse stvari oziroma zelo sledila vsem navodilom, pa ne bo in ena oseba bo manj, tako da ni tle eno in drugo. Vse to pripomore, ampak spet je stvar pravega časa, no? Ko dozori. Ko dozori, to kot tako kot rožica se odpre, pač ko je čas, ne? Tudi mi se dojamemo, ko je čas. Maja, pripomore pa vse. Uh-huh. Ja. Maja, koga imaš najraje na tem svetu? Koga imam najraje na tem svetu? Ja. Koga imam najraje na tem svetu? Je kar težko vprašanje, vidim. Ja, zelo je težko vprašanje, zelo je težko. Najraje imam naravo. Uh-huh. Zato, ker preko narave se učim imeti rada sebe. Uh-huh. Narava, mislim, mene veliko krat me spominja, mislim, ko grem na te sprehode in zdaj se letni čas spreminja in ta zelena barva in rožice in jaz sem to najrajši. Tam pridejo in uvidi in se sprostim in odpadejo stvari in skozi to. Mi je pa cilj, cilj, pač težim k temu, da bom en dan rekla, ja, da imam najrajši sebe. Ja. Apostol Pavel je dejal, zakaj se bojiš smrti, norec? Vsi se spreminjamo, to da vsi ne zaspimo. Veš, kaj to pomeni? Ob smrti vsi ne izgubimo zavesti. Kakšen pa imaš ti odnos do smrti, Maja? Odnos do smrti imam tak, da je del tega procesa, rojstva in smrti, vdiha in izdiha, da je to čisto normalen del življenja, smrt. Uh-huh. Tako da vidim kot nek pač prehod, kot telo, kot duša zapusti telo. Nimam nekega, bi rekla, se ne toliko poglabljam v življenju na zdaj si spet mrknila. Smrt. Bolj me to zanima. Maja, prekinjate. Uh-huh. Me slišiš? Ja, zdaj pa te. Ja. Pravim, da sama smrt mislim, da je nek čist naraven proces in je po mojem čist nekaj lepega, nič takega. Bolj me zanima ta proces pred smrtjo, uh-huh. oziroma morda ono stanje, ko smo enkrat starejši, ko morda pridejo neke telesne bolečine, neke nezmožnosti,
s tistimi predstavlja večji izziv, ne? Kako sebe pripraviti na to starost, na tiste morda trenutke leta pred smrtjo, kako vse tisto sprejeti in s tistim živeti. Pol smrt je itak. Ja, je odrešitev. V Džotišu sicer o smrti veliko govorimo, ne? V vedski astrologiji seveda tudi o simboliki smrti. Verjetno se bo strinjala, da je tudi Maja že veliko krat umrla v resnici tega življenja. Ne? Ja, seveda. Koliko ti pa te smrti pomenijo? Da prav čutiš, a veš? Veliko mi pomenijo te smrti. Ja, zato, zakaj mi pomeni ta smrt? Zato, ker vem, vsakič, ko umrem, ostajem bolj jaz. Vedno bolj avtentična, to misliš? Vedno bolj avtentična, vedno bolj iskrena do sebe, do drugih. In zato zame so zelo dobrodošle smrti, čeprav niso prijetne, ampak sem se jih skozi življenje nekako naučila z njimi soočati, s temi smrti. Niso enostavne, samo vem, da po smrti novo rojstvo in je lažje, veliko lažje pa živeti. Ko vsakič en kamen pade, ko umrem, ena skala gre iz mene. Ja, po smrti zacveti pomlad, a ne, to, kar imaš najraje. Ja. Kaj pa ta COVID situacija, Maja? Kaj je pri tebi spremenila v tvojem življenju? To so bile zdaj kar skrajne okoliščine, učitelji joge niste mogli delati, a ne, na klasične načine. Nam še o tem upaš kaj povedati, a ne, o teh podjetniških pomislekih, premislekih? Ja, meni COVID, jaz sem, če gledam za nazaj, na nezavedni ravni, jaz sem se pripravljala na ta COVID že prej. Zato, ker ko smo bili primorani, oziroma jaz sem takoj skočila v vodo, ko so nam rekli, da bo treba pač zapreti naše studije, centre, je bilo nekako takoj jasno, da če bom želela naprej delati, da bom mogla iti online. Ker sem pa jaz že par mesecev prej, lahko rečem pol leta prej, se sama pri sebi odločila, da bom probala tudi online. Sem se soočala z kamero, sem se soočala z to strašno kamero, z nekimi tehničnimi stvarmi, ki jih zdaj, ko pač center je zaprt, si jih poslužujem. Tako da mi je bilo zelo enostavno narediti ta prehod. Jaz, ko sem slišala to, jaz sem potem v roku enega tedna dala to priložnost pač ljudem, da se družimo in vadimo online. Tako da nekako mi ni bilo tako težko, ker sem sama taka, da ko se pojavi nek izziv, iščem kar kmalo rešitev, sem pač se usmerila v rešitve in sem si omogočila, da imam tehnične stvari in sem nadaljevala online. Jaz, kar se tiče tega mojega dela in poslanstva, imam tako močno zaupanje, da jaz vem, da se sestavijo potem stvari. Tle ni bil pri meni nek prisoten strah, kaj bo, kako bo, kako bom preživela. To, ker sem se leta nazaj tudi soočila s tem strahom preživetvenim, kako je živeti, ko sem imela zelo malo denarja. Tako da mi tudi to ni predstavlja in sem rekla, ok, mogoče bo eno obdobje, ko bo imela manj. Ampak se je tako obrnilo, da meni osebno po eni strani ustreza, ampak definitivno vadba ni tako, ne morem tako učiti kot v živo. Osebno pa mi je omogočilo online, da sem si jaz lahko malo več časa zase vzela, kar mi zdaj zelo pomeni v tem trenutku v mojem življenju, zato ker ne rabim iti od doma in tako naprej. Trenutno za moje življenjsko obdobje mi to odgovarja. Drugače se pa, jaz sem taka iznajdljiva, znajdem in jaz nisem utrpela, ko bi rekla, neke velike stiske, kar se tiče COVID in moje delo. Kako pa vidiš prihodnost na zemlji? V povezavi s tem bomo priklopljeni online, bomo se sploh še priklopili v življenje, v objeme, poljube, si bomo gledali v oči od blizu. Kako vidiš nas tukaj na zemlji zdaj v prihodnosti? Se spomnim, ko smo imeli en vikend izobraževanja somatike
In je, glih je začel ta COVID oziroma karantena, sicer smo lahko še imeli v živo, in je Blaž ravno razlagal o dotikih. In sem jaz ga vprašala, ok, man, glede na to, kam gre svet, vse to, kar se zdaj mi učimo, sploh ne bo prišlo več poštev, ki pri somatiki, sploh klinični somatiki, tam je, da jaz pa z osebo delam preko dotika tudi, med ostali. Ja. In jaz znotraj sebe čutim, da tega bo vedno manj, si to pa ne želim. Na nek način, vse to, kar se dogaja, sama pravim, da bo peljalo v neko robotizacijo, to pomeni, da ne bomo toliko v stiku, bo pa potem vsak posameznik imel to možnost se odločiti drugače. Se pravi, narediti znotraj sistema nek svoj sistem. Vem, da je to možno, ker se ga tudi jaz delam na tak način, poznam tudi ljudi in tisti, ki bomo želeli to ohranjati, se bomo znašli na svoj način. Če pa gledam tako nasploh sistem, tone v to, ja, zaprtost doma, nedotikne objem, velike tesnobe. Veliko tesnobe. Kot učiteljica joge si se kdaj izpraševala, kaj je namen za vsem tem, da smo si izbrali takšno popotovanje? Nasploh ali zame, kot jaz, zakaj sem si moje tako izbrala? Ja, se po mojem, da imamo zdaj kar malo neko skupno izhodišče. Vsi smo se znašli v tem vrtiljaku, ki mu rečemo COVID, a ne? Zaprti smo, dotikati se ne smemo in tako naprej. In mislim, da nam je skupno, da smo si izbrali takšne okoliščine. Čeprav lahko vsak na svoj način predeluje kaj svojega, nam je mogoče skupno, da smo si želeli očitno kot duše, a ne, če greva v filozofijo reinkarnacije, smo si želeli priti v to situacijo. Je za učitelj zelo poučna, a ne? In kaj ti misliš, zakaj? Ja. Česa nas zdaj uči? Česa se učimo? Jaz lahko govorim sam zase, jaz se učim, da ostajam še naprej zvesta temu in tudi morda druge opogumljam v to, da ohranjamo še vedno ta stik z sami seboj in drug z drugim, da še vedno si dovolimo iti skupaj, se družiti, se dotikati, tako da jaz jemljam no, kot to, da ne podležem temu in da mogoče s tem še nekoga spodbudim, da tudi ne neha. Ker si ženska in se mogoče že pred leti nazaj, se te berem že kar dolgo, pomalem zasledila, da si se vklapljala tudi v shemo ženskega podjetništva in glede na to, da je zdaj le za nami 8. marec, sicer ta video bo predvajan nekoliko kasneje, pa vendar, a ne, kaj bi pa kot svoje zadnje sporočilo tega intervjuja predala vsem nam ženskam? Drage ženske, vzamite se čas, da se tudi umirite in sprostite, da vseh aktivnosti, vseh opravil, da najdete čas zase. Nujno potrebno, da izklopimo vse to, kar moramo biti, kar naj bi bile, vso tudi otroke in tudi partnerje, da si znamo vzeti ta čas samo zase, da tisto, kaj resnično Maja ali Mojca ali Špela potrebuje, želi in si to redno, redno, redno dajati in predvsem to ženska poslušaj sama sebe. Ker skozi mojo življenjsko pot sem spoznala, da je edino to vredno, če se poslušam in bolj, ko izbiram sebe, bolj mi življenje daja darila in verjamem, da vsaki ženski je tako. Predvsem pa to se upočasniti, ker smo postale zelo hitre, zelo močne, zelo, zelo sposobne vse narediti. Kaj pa, če se damo kdaj v tako stanje, da rečem, zmorem, nisem še pripravljena, rabim pomoč, kaj mi pomagaš, to, no, ker se mi zdi, da smo preveč postavili. Da smo tudi randive, a ne? Ja, ja tako, da se znamo potrpljati. Tako. Ja. Draga Maja, krasna ženska si, ostani takšna in se razvije seveda še naprej v svojo najboljšo različico, pa karkoli to že pomeni. Jaz jo že čutim in slutim, a ne, tisto Majo, ki bo po mojem nekoč tudi pred Bogom naredila svoj zadnji izdih in v miru poletela na ono stran. Hvala, ker si, ker doprinašaš v svet z vsemi svojimi znanji in ker si seveda vzela čas za ta Zoom intervju.
Mojca, iskrena hvala tudi tebi. V res veliko prijetnost mi je bilo s tabo poklepetati in ti slediti. In hvala, ker si tudi ti. Ja. Srčna hvala. Srečna, Maja. Ja. Čau, čau in vse pozdrav vsem. Pa, pa.